Evo, tu imamo štiri različne pasme oziroma križance nesnic, pa imamo rjavo nesnico Loman, pa imamo črno, pa marogastega, pa grahastega. Pri nas vzrejamo različne pasme vedno skupaj v istem hlevu, skratka mešano. Glavni razlog za to je predvsem, da se te različne pasme med sabo že poznajo, živali so zrasle skupaj, tako da recimo, ko te potem jarkice odidejo k našim strankam, se jarkice prodajo, so te živali že bile skupaj in se poznajo, se potem tudi skratka naprej dobro razumejo, je manj možnosti, oziroma na tak način ni tistih možnosti, da bi se potem one med sabo ne marale, se skljuvale, steple. Evo, tukaj imamo avtomatsko tehnico za piščance oziroma za jarkice, skratka požival skoči gor na tehnico, računalnik avtomatsko zvaga stehta, koliko težka je, tako da imamo že od prvega dne skozi ažurirano povprečje, koliko so naše živali težke, na tak način tudi vemo, če dobro delajo, če dobro priraščajo ali je morda karkoli z njimi v tistem trenutku narobe. V tem hlevu imamo pa kar nekaj precej bolj posebnih pasem. Imamo green shell plave, to so te modrikaste z čopkom, te bojo nesle zeleno-modra jajčka. Potem imamo ta črne, ki bojo nesle temno oziroma celo čokoladno rjava jajčka. Potem imamo jerebičaste pa janterne pa rjave, skratka zelo pisano druščine. Evo, to je eno od znakov kakovosti, da vzdržujemo nastil izjemno suh. Vidimo, da je nastil sipek tako kot mljuka in to so dobri pogoji, dobro okolje za živali, da v njem zraste. V ta novem hlevu smo se odločili za dva manjša silosa, namesto da bi bil eden velik. Razlog za to je, ker se tekom zreje menja več različnih krm. Tako je lahko v drugem silosu vedno že pripravljena nova krma in naredi se mehek prehod, skratka, da se počasi že začne mešati nova krma, preden se, da se ne odreže in takoj da čisto druga krma, ki bi živalim v tistem trenutku povzročila neki manjši stres. Evo, tukaj imamo kalorifer oziroma grelec, ki deluje na dovod tople vode. Ta ogreva prostor, zdaj pri majhnih piščančkih je pomembno, da je temperatura dovolj visoka, potem pri starejših kokoših je pa zelo pomembno, da greje in s tem suši prostor, skratka znižuje zračno vlago, ker je potem, če dost grejemo, je zračna vlaga nizka, posledično je nastil suh, posledično nimamo amonijaka, skratka ustvarjamo zelo dobre klimatske pogoje. Evo, tu vidimo težo, ta zgorne v ta mali piščančki so trenutno v povprečju 55 gramov, one 7 tedenske jarkice so 632, medtem ko ono bi pa videli na drugem zaslonu. Tu imamo pa ta večje, v tem hlevu so 15 tedno stare jarkice in imajo povprečju 1330 gramov. Evo, tukaj so naše najbolj zrele kokoške, te že začenjajo nest, drugač pa pri nas se zrejo kokoši ukvarjajo, začeli so starši pred 40 ali 45 leti. To tradicijo je nadaljeval moj oče, počasi to prevzemam tudi jaz. Zdaj imamo vsi eno veliko ljubezen do živali, veselje do reje živali. Meni osebno je izjemno prijetneje delati z živalmi, kot pa delati v pisarni. Zato v tem vidim potencial, predvsem veliko veselja pa daje, ko dobimo dobre povratne informacije od naših strank, ki so zelo zadovoljne z našimi živalmi, za katere se zelo potrudimo, da jih dobro izgledamo.